Torej, uživam lep prijeten večer, pači, če mu znate, ali ste že gledali, kakšno njegovo predstavo, ali ste gledali že predstavo do tega pol, upam, da vas ne bomo razočarali. Fajn se vejte in seveda potem pa se rečno po domov, po prihodniček se vidimo. Gospod Milan Slivar, državni posranec. To čestitko bo švokal že jutri pes. Andrej, prid na ven. Okay. Ne se kujat. Tretje ali ne? Sploh ne razumem. Moški so slabši kot pa. Irina! Irina, lepo te prosim. Kaj? Imeš saj malo razumevanja. Zopra svoje. Ti bom eno primizala. Ta hiša za enkrat še ni tvoja last. O, pa je, očko da jaz še moj, nekaj teši. Pa bi res rada videla, da te eno primažem. Ja, no, pa daj, malo, če me ne bi rada nikoli več pitla. Zakaj, Irina, se ne znava pomeniti? Zakaj si taka? Eva, ker tako tešita. Torej, lepo te prosim, utišaj ta tvoj štrkaraj. Ja, pa. Vse tako musko poslušala, ne pa to nabijanje. Daj to pa kar men pustil, kaj prava muska. Pa zaradi očeta, viš, da ga boli glava. On ni moj oče. Je pa moj mož. Jaj, to je ful razlika. Mavči. A sem jaz začela. Mami, a veš, jaz nisem kriva, če je zgubil na volitvah. In če ti nisi postala gospa Poslančeva. In tudi nisem kriva, če ga zdaj boli glava. Zdaj meni bo lahko tudi pot. Irina, usedi se lepo. In me vsaj enkrat poslušaj do konca. Tvoj ljubi očka, moj prvi mož, je gori v Hamburgu spoznal bogato Ilke Gros. Se zaposlil pri njej kot šofer, potem kot ljubimec in zdaj njen mož. Če bila ti drugačna, sploh nikoli ne bi šel nič. Sem rekla, da me poslušaj do konca. Ostali sva sami, moj prvič na stečaj. Tanko bi piskale, če ne bi prišel Andrej v hišo. In karkoli že govoriš o njem, to pa boš vendar priznala, da skrbi tudi za te. Zame pošilja oči 500 evrov na mesec. On skrbi za mene, Andrej. 500 evrov? Oh, je pa so lastnik dveh samopostrežnic. Ne, ne zahtevam, da vzljubiš moje uža, da mi praviš očka. Ampak spoštovanje si mu pa dolžna izkazati. Ja. Ker je starejši, ker je moj mož, ker je naredil korak, ki ga naredi malo kateri poročeni moški. Ključi se je zaradi naju pustil ženo in hči, ki je malo starejši od tebe. Naredil je korak, ni stisnil rep med noge, ko to storijo drugi, ko pride zadeva na dan. In jaz se ga cena, ker je pustil ženo in hči. Ker je vse pustil. In se poročil z mano. Ja, oče pa sovražiš, pa je naredil prav to. In še več, meni se di, da tega piškurja, piškurja z ga sploh ne ljubiš. Da si se ga lotila čist sanj zato, da bi se maščevala očev in si razbila eno drugo družino. A se di sploh sanje, kako se zdaj počuta oni dve? Kateri dve? Pa njegova žena in hčerka. Pa jaz sem njegova žena. Prejšnja žena. O, pa ne, pa res, večna briga. Ti ga sila v te volitve. Sam sploh ne bi kandidiral. Leta da si na te volilne shode, vsi so se norčevali s tebe. In še zdaj se ti si smejejo. Ha, meni se nihče ne smeje, samo naj poskus. V šoli mi je neroden zaradi tebe. Kaj pa ti veš, kaj življenje? Ti povrtetnica, ne boš mi solila pameti? Se ti je ne. In pušč enkrat v mojo puberteto, parmer. Itak, če bi ta tvoj propadni kandidat ne bi bil drugi puberteti, bi tebe sploh ne vzel. Smrtla, a se tako uri z mamo? Ja, pa daj par me ženo, če me nočeš nikoli več pitati. Ja, Irina, zakaj morava vsak dan gole na naš? Ti si začela, mami. Pa imata, ne morata malo tišiti.
Bog me boli glava. A me prezira, ker nisem bil izvoljen. To pa še najmanj zanima. Sicer pravi, da se zdaj ljudje smejijo meni, ker nisi bil ti izvoljen. Zakaj bi se pa smejali tebi? Ker sem te pa je jaz napumpala, ker sem pa je hodila na volilne shode. Zdaj sem res, pa me nisi poslušal. Če bi mene poslušal, bi bil izvoljen ti. Ti pa, da ne boš stavkal po drugih, da volitve niso polivanje gnojnice. Pa znam on, krasec, kretin, milc. Ja, slivar. Slivar, ja, kdo pa? Najprej je bil rdeč, potem črn, ali bil, zdaj pa je osveščen Slovenec. Sem se tudi jaz član stranke SOS, stranka osveščenih Slovencev. Če bi bil ti osveščen, bi bil poslanec ti, ne on. On je osveščen, ker zna, ker ve, kako je treba. Za 300 glasov. Če bi ti vstal pri črnih, bi zmagal. Če bi vstal pri rdečih, bi zmagal. Si čul, to stranko SOS, stranko osveščenih Slovencev, pa te premagal nek Slivar, ta tepec, kaj inteligenčni kot se je tak odkuje. S kakšnimi demagoškimi štosi je nastopal na predvolilnih shodih. Kako je zlival gnojencem. Kako se je pretvarjil, prasec? Vidiš, mogoče je pa celo bolje, da nisem bil izvoljen. Boljše, o moj! Seveda, zdaj ne bi samo Slivar, ampak bi pol mesta govorilo, da sem en cepec, en idiot in da je moj inteligenčni kvocijent enate eni kuri. Veš, ni vse postansko mesto. Zame je in moje mnenje o tistih, ki zgubljajo, poznaš. Moj poraz je bil časten, samo 300 glasov mi je zmanjkalo. Noben poraz ni časten. To je tisto, kar bo pogubilo Slovence, da se nam zdijo porazi časni. Ko zgubijo nogometaši, pravijo priporočili. Igrali so odlično, a žal izgubili. Poraz je bil časten. In prav tako za košarkarje, bicikliste, nacionaliste, komuniste. Sami častni porazi. Jaz pa hočem zmagat, da veš. Pa kako hudiča misliš zmagat? Volitve so mimo, stranka SOS ima svoje kandidata Slivarja. Mogoče bom pa drugo leto kandidiral. Samo prej moramo firmo rešiti. Ta vprašanje, če bom sposel delovo takrat. Lahko postane še poslanec. Pa kako? Še po teh volitvah. A nis prebral zakona? Ne. Jaz ga znam že na pamet. Ti si drugi naslednji kandidat stranke osveščenih Slovencev. Ja. Rezervni. Če bi moral Slivar zapustiti poslanski sedež in če bi postal minister, bi ga nadomestil ti. Kakšen minister? Za ljudsko neumnost. Si si ravno kar rekla, da ima pamet ena pura. Ali pa, če bi se mu kaj zgodilo? Ja, kaj se bo pa ne zgodilo? Naprimer, prometna nesreča. Prometna nesreča? Smrtni zidom. Ti pa strahopetel, ne brzi, daj, častni poraženec. Ja, pa, ne, Stiva, da kar skole na pločnikov povozem do smrte, pa. Ja, zakaj tako direktno? To lahko napraviva bolj posebno. Kakšne misli ti grejo po glavi? A se sploh splača? Za poslansko mesto. Sama veš, kaj ljudje mislijo o poslancih. Da ne pregrabijo samo za sebe. Da so največji gnoj. Da z njimi zapred zid. In potem bi tako vsi govorili o meni. Tudi jaz govorim tako, ker gre za druge. Če lahko poslanska gospa Slivarjeva, potem si lahko tudi jaz. Če lahko poslanec on, potem si lahko tudi ti. Tako je to. Zato jih zmerjamo, ker nismo dosegli tega, ker nam je vsakomor dano. In vse, vse bom naredila, da bo, bo gospa poslanča. In bolj povozila Slivarja. Ne, jaz. Pa ti si nora, lej, zava me je nekala bolj. Gremo spil.
predo jučer, da sem bil, ker delam načrt sanacije. Ja. Andrej. Ja. Kako se ti so tisti vaš potnik, ki je kljub embargu prodajal vaše šivalne stroje v Srbiji? Ne vem, en Jugovič je bil šef, prodaja Novak, on je imel posle z njim. Jaz nisem smel oziroma nisem hotel nič temen. A je še v mestu? Odo, šef prodaja Novak. Ne, je Ul Jugovič. Ma briga me, jaz grem. Ja. Ja, dobro dan. Hvala lepa. Eden je prinesel vizitke. Piše, Živa Breskar Piškurjeva, žena poslanca državnega zbora. Tole kot je sama. Žena poslanca državnega zbora. Halo? Vi ste gospodine? Gospodine Pavlič? Možemo se videti sutra. Da? Službeno. Profesionalno. O kaki? Samagom. Ja. Super. Ja, ja. Profesionalno. Ne, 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 ne. Nije šverc. Ali nešto slično. Ja, hvala. Me prav zanima, katera bo gospa poslančeva. Jaz ali Una Slivarjeva? Tista uzla. Ja, kaj pa vi, gospa Silva? A sva za danes dogovorjeni? Dobar dan. Vse to posijo. Kaj sva se mora? Ne, mi smo zvanji črak, da bi bo ste bo splačali. Kaj ste? Normuca, da molimo, šolo v naravi, to bi je bila ekskurzija. Dobar, dobar, vaši izdatki me ne zanimajo. Perila za slikati je v kopalnici, ker ste tu pomite še okna. Z globincem presesajte jogije. Imam važen sestanek. Gre za pomemben projekt. O tem prosim, ne govorite okol. Ja, kaj se pa govorim, ko ne vem, ako? Jem samo danuca mor in vi ga imate. A ste gluhi? Imam nujen sestanek. Prav, ne bom vas zadržvala. Vas bom počakala, da pridete domu. Se ste mi itak na nuždi dela za 3 dni. Mene poslušate? Pohitite z delom in pojdite domov, da vas ne bodo otroci čakali. Pa vsaj za zlatič, to bi mi pa lahko plačali. A vam priskrbim na potnico za specialista, za slup. Adija. Ta popa z menoj še ne je govorila. Zmeraj je bila prijazna in se zanimala za moje otroke. Včasih je plačala še vnaprej, zdaj mi pa dolguje. Čudno. Le zakaj se ljudje tako naglo spremenijo? Kako je
bila prijazna in sladka, ki me je zvlekla Clivarjevih. Ne vem, kaj mi je bil, da sem jo pa šlešala. Da mi ne prav nič manjkalo. Lejihov, pes mi je šel na živce. Pa celo stanovanje puščal pude vlaka. Komaj sem pa spravila, je bil že spet vse kar svoj. Jaj pa, pes! Pa saj ne, pes! Je punčka! Kaj punčka? Baba, velika kot tele. In kako vesti me ima? Neli, z dva L in Y na koncu. Kde se vidi Y, ki je pa kličeš Neli? Smole pa v njivni soku, največkrat na kauči. In so za tu televizor preselilice. Kaj ne, saj ne, kaj se. Ampak kar je res, je res. Čeprav je pes pravzaprav kožika. Agromna, je pa faj prijazna in umirjena. Včasih sem jo še na sprehode peljala. Takrat je res ne sem mogla vzeti si boji. Ima je velik avto, na lezret neli. Ima je pa še manjši avto. Tako za nahitr, pa kaj me tu briga. Važno, da so sproti in dobro plačevali. In prijazni so bili. Najboljše to kožika pa jih podedvala. Kaj še le jih vsi, kak je še on fejst. Res oni fejst držina. Še jaz sem se te finesa nalezla. Kako sem da ponosna, ko sem se naučila spekajati psa. To ne, tako je nastalo. Moraš vedeti, kaj manjde in pa šlušati, kaj mora. Kako sem ponosna, da tu obladam, kaj ga spa. A tako veliko psi se tudi varilo pa čutim. Je pravi čuvaj. Ja, do nas hodja po svetu sa svrteljdje. Ne ingredijete lahko kot v pasilju. Previdnost meni, uljadič. Moški so me tako gledali, ki smo šli z Jeliča z naselje. Najprej so misla, da je da jedno. Pa se mu je to vila, da mi ne. Sem bila ljubo plečama. Majkice in dolga majca. Z velik mdekoltejem. Ma zdaj me pa ne bem več tako nagleda. Le kako mene je nikom pa samo hitim. Sem si pa že sama tle kupit psa. A kaj, ko sem tako dragit in dost pa jedo. Pa tudi v naši vasili se ljusi smejali. Pa imajo vsi pese na kjetnah in samo zato, da lajejo na sosede. In kako leta ljudi razlivarjev. Na vsak brisači zvezeni mi. Še njeli pa se je brisaček. Hodijo bom na kupor. Italija, Anglija in pa tvoje si prvoščje. Vse jih tu je prav. Dost delajo, garajo in pa trebujejo odklop. Kaj je večkrat rekla, gospa? Kaj bi mi ni zdaj pasal en odklop? Za začetek bi bil zadost, am pa žirik te pijače. Final je prav je, da je viski dobro za žile. Da jih razšir. Ampak jaz imam razširjene brez viskija. Je rekel doktor, da imam krčne žile. To je kaj čudno, ko sem kaj naprej na nogah. Kaj je tu počitek, ne vem. Joj, sem se zaklepetala. Pa še tuk dela me čaka. Še dobro, da je nekaj tuda. Tudi me šlišil, da se pogovarjam s vami in si bolj. Gospa, bi mi zrihtala še doktorja za pamet, ne sem mogla pisati. Pomej sem viski, boš lupol hitrej. Uh, le kako tu pije. Zdaj, boš lukr raketa. Pa sej ne bi imel dvor na voz brez gariva.
nami govorila po telefonu. A se vam di? Kdaj? Včeraj. A ob petih popoldan? Ja. To zna biti. Zakaj ide? Gre. Ja, saj za nekaj mora greti. A poznate Milena Slivarja, ki je bil pravkar izvoljen za poslanca? Mogoče. O ne, bi govorila. Za zmeraj ga je treba omakniti. O. A bila tudi take stvari? Pa, zavisi. Čega? Od visine honorara. Ja, koliko to stane? Pa opet zavisi. Šta ste kazali, taj poslana za stajne, Slivar. Ja. Pa, to ti je kategorija 15.000 evrov. O, ta Sliva ne gre pet par! Ne pa 15.000 evrov. Smilite se, sad ne vemo više s imenima. On je sada naš klijent. Imam samo 10.000 evrov. Ajme, za te pare lomimo roke i noge. Kvalifikacija klijenta stoji 15.000 evrov i gotovo. Dakle, budemo sklopili posao ili ne? Dobro, ali tek posle obavljenog posla. Ja, gospođo, posle mene nema više. Uzela mene magla. Si bom sposobila. Ja. Kata je na rube? Šššt. Znate, nemam pasuše i vize slovenske, pa moram biti prividan. Mislite, oprezan. Šta oprezan? Nisam musliman. Oprezan, ne oprezan. Kako se sad mi biznisu? Daj dobim denar, jaz sve. Jutri ob 2 tu. Ok, tu, u cajtegu. U redu. In kdaj mislite opraviti storitev? Pa, no, to je stvar tehnologije, znate. Profesionalno. Najboljše bi bilo u petak, ko se bo vračil z prvega zasedanja. Prometna nesreča s smrtnim izidom. Policija nikoli ne išče motiva pri prometnih nesrečah. Gospodja, slušajte. Termin i način, to je moj problem. Ali dakle, vi mislite prometna nesreća sa smrtnim izidom? Če bi jaz! Jaz bi ukradla en rumen tovornjak cestogradem, zdaj ko delajo cesto, in bi se zaletela van, čelno, da bi z glavo v šipo in z avtom pod tovorna. Prej imajo poslanci zelo trde glave. Ampak, tak tovornak, ubil v Audi. Vrlo interesantno, gospođo. Vrlo interesantno. Torej, v petek, dan X za Slivarja klijenta. Nas ne zanimajo vzorci, ali sve jedno. Šta je to ljubomora, maščevanje, krvna osveta? Politika, dragi moj! Politika! Politika! Dogovoreno. Živo, mami. Oj, Rica, si že doma? Si že končala šola? Ja. Kje si pa hodila do povdne? Ja, kako kje je, ali v šoli sta mlane. Pa ti, mami? A si mogoče ti kje hodila? Ne, zakaj? Ja, dok se mi je zdela, sem mogoče videla točno takle plašč ob krki. Irina, poslušaj me, v težavah sem. Lahko mi pomagaš, samo nikomor nič ne povem. A to, da sem te videla ob krki s te tipom? Si zmešana. Ja, sem je zdaj. Irina. Posodi mi 5000 evrov. Kaj, mami? Od očita dobivaš denar! Že 5 let! Ja, šparam za avto, ja po maturi ga lahko kupam, je rekel oči. Do mature bi jim 3krat vrnila v stiski se. A te kdo izseljuje? Ne, intervencija! Ja, in se lahko zanesem, da mi boš res vrnila? Lepo te prosim, Irina. Ja, ne vem, prav, imam na banki, ampak bova podpisala zadolžnico. Irina, tvoja mama se... Ja, si ravno zato, mami, poznam to sposojanje denarja staršev do otrok. In obresti, če me boš pustila čist prmet, če se ne boš utikvala v mojo musko, ocenjevala mojeg frendu, pa mi pridigala o ne vem kakšnem pomenu učenja za življenje. Si ti dober, veš, najni boks meči. Ha, se ti bom hitro vrnila, ko bo poslanska plača pri hiši.
Ok, za denar še načno rečem, ampak da pa še zmeraj misliš na to, da bi bila gospa poslančeva, mami, to pa je primitivno. Pa kaj pa vidiš od te, mislim, politika, poslanci, ministri, stranke, meni se to gnus. To jutri zjutraj potrebujem. Prav, mami, boš pogodbo obrestni, oziroma tvojo izjavo, da ne boš šizla, dokler ne vrneš. Pa mami, jaz si prepričana, da ne izblatijo v Krki s tistim tipom. No, pod prosim, za koga me pa maš? Ne vem, meni bi se zdaj čist presko, če bi imela enega mlajšega tipa. Ampak mojemu možu niti besede o tem. Kako, o čem, o tem? O tem tipu ali o evri? O evri, v bistvu je zanj. Ja, pa ti pa ne dava si zmešana mami, da najdeš svojega očija, ne bom dajala očimu. Ne, ne, zanj, zame, res. Pak imam iz tebe neki urok na robe, sam mene to ne zanima, ker grem itak bolj. Ja kako, kdaj se boš pa učila? Sej si šele pa šla? Mami, kaj sva se zmenile? Ti me čakar. Ali lahko poveš saj to, aj nov ali prejšen? Nov je. In ga boš videla, kjer mami tebe bo kap obljuba. Ja, no. Ja, kje pa je kdo? O, moj bog, a ste spet pobegnili iz doma? Kje je moj sin? Ni ga? Zakaj niste v domu? Kje je moj sin? Sanira fabriko. Poklicala bom v dom, da vas pridejo iskat. To je poslanc, ne? In jaz ne bom več v domu. Ne spodob se, da bi bil poslanc svojega očeta v domu. Ni bil izvoljen. Sej mu čestita. Nekoč je postavljala poslance v dva, zdaj pa volimo. Ni bil izvoljen. Rekel, da mu čestita. Zdaj pa, da mi direktorca doma rekla, zdaj, ker vas sin poslanc, bo pa nekaj storil za vas stare ljudi. Seveda bo, mene bo zel iz doma. Eno hišo je zgradil, v drugo se je prženil, ni hudičo veli ne vtajdu, to še prostor za svojega starega fotra, partizana z Gorjancov. Stari, gluh si kot to, ni bil izvoljen. Poslušaj, ne govori mi stari. A to pa sliš me? Ni bil izvoljen. A da ni bil izvoljen? Jaz ve, kaj mi te tega ne pove ženska? Dobar dan. Dobar dan. Gospod Piško. Seveda, izvolite. A, gospod Piško, hvala bova se vas našel. Pa hvala delate tako pobrime. Je pa domska hudba. Hudba, spet me najdla. Ampak kaj, kad bom šel na Gorjance, vse spet začel. A mislim, da smo se zastojim gorjel. Živa, Maša. Ja, našel. Tle pa sinoj, podajte počakati. Ha, kako pa paste tam na njih v domu? No, ste verjet. Sam na vici sem skočil, pa že ga ni bilo več. Prevezati ga pa res ne morem, kakšen cel tudi še lepo je bil. Pa se je šlo v Somalje zgubljeno v svojih spominih. Dobar dan. Maša, osebna terapevta, gospod. Ja, Piškur, te klega master. Pa gospod Piškur, zakaj nam nagajate? Lejte. Le par minut sem bila odsota, vi pa zginete kot kafe. Povejte, zakaj nam to počnete? Pa se bi vas jaz pospremila do sina, samo če bi mi rekli. Ampak ne, vi raje pobegnete, jaz bom še osivela zaradi vas. Bom drugič povedal. Sploh se pa red tam, odpeca. Pa dopovejte mu, da njegov sin ni bil izvoljen. Meni ne verjame. Vete, bili smo pelja. Tam nema ste blok. Pa ne počne, da je domska vodba išče. A da ni bil izvoljen? Ja. Zakaj pa ti ženska zve ti govorila, da je? Yeah. Evo vodba, pejte me. Tako, pride gospod Piškur, pride! Ne,
jutri prvo zasedanje novo izvoljenega parlamenta. Morda bo že jutri mandatar Janez predstavil predlog nove vlade. Halo? Ni ga doma. Pa se niste vse zmenila že na sodišču? Kaj? Jaz svojega prvega moža prav gotovo ne kličem. Kaj? Dedek? Kako? Se niste več njegova žena? A ja, oče pa že zmeraj je. Ja, bom povedala, da je hči rodila. Ja, kaj pa je rodila? Deklica. Špilca. Bom povedala. Brez skrbi. Sem rekla brez skrbi. Ja, kako? A ti si pa že doma? Ja, veš pa... Si še dve. V Ljubljano moram na banko grem, če dobim kredit za plače, bo firmo rešil. Zdaj mi je da si tve. Ja. Sem jo gledala po televiziji. Ja. Sami kreteni. Svinje poslanske. In kako si držal tist naš slivak? Na obrazu se mu vidi, da je kreni. Oh, kako drugače bi bilo, če bi sedel tam. Ti, ti si gospod? Ja, in potem meni reči, da sem potem. Ne, listo, on je res in kako malo žensk. Oh, če bi bila jaz poslanka, bi jem že dala vetra tem vecem debelorita. Na gruho je mi šlo, ko sem je gledala. Je kaj pa pol gledaš? Da vidite, ko boš sedel ti tam, ti moj poslanec. Volitve so mine, parlament je konstituiran. Kaj pa če Slivar postane minister? Utopija. Če ga zadene kap ali umre v prometni nesreči? Živa, da ga ne slišim več v tej prometni nesreči. Moj bog! Dve, jaz se bom že skoraj zamudila. Zdaj bi mogla biti na Krki. Od Krki, joj, kako bi bila. Živa! Kaj je to tiho? Kaj je tvoja mama? Ja ne vem, kaj je tvoja mama. Ja, ne vem. Pa jaz tebi vprašal, kaj je s tvojo mamo? Ne vem, pa še jaz vprašala prvo. Je čudno, da ne rečem, ne prišli. Ma, ne more preboleti, da je Slivar zmagal na volitva. Aj, bo že prebolela. Halo? Ja, dobro sem. Dame? Ja. Prosim. Ja, a ti si? Kaj? Kje je? Ja, prvo bom postal može. No, no, dobro, ja, bom šel pa obiskati, no. Okej, hvala. Ha, dedek sem. Kako dedek? Ja, moja hči je rodila punčko. Mislim, pa za kva mi živa tega nači povedala. Ja, ne, kje pa je? Ja, ne vem. A ne moš ti zdaj v Ljubljano? Kaj je rekla? Ja, ne vem. Zdaj moram delo blano. Kudva za mano. Sem pa s tobo. Vidite mi nekaj što može čevlja, nekaj podobnega. Gremo v hosto, vigeto par, predotranjamo v okupatorju. Ti pa gleda malo še stav. Ne bom, ne, ne podobno, pa kudva prišla. No. Ha, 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 ha,
vedno menti. Ne, pošla, še kaj prišla. A ste ga mogoče kaj videli? Ne, nikjer ga nisem videl. Kako behodni škur? A tukaj ste! Pridite, greva hitro nazaj, do na popodanci počite. Je ta udla spet prenazaj. Ampak enkrat ne, on je to spet znova začel. Co udbo pobav, tu tebe smrkot. Pa kaj mi pravo sem udba? Jaz ti je vrst to udbo. Pa to pa je. Ti to tato plačam. Hvala Boga, ima prosim te. Na Juriš, na Juriš, na Juriš! Pa si joj idu s
tabo. Zakaj ne bi bilo vedno malo? Tako si se prestrašila. Govorila si mi, ti bilo mi je ti nesreči. Sanjala sem. Prosti, ker sem malo zamudil. Oglasil sem se na prvem domu. Pri prvi ženi si bil? Ja, štirte je prinesel domov vnukinjo. Špenco. Veš, tako je ljubištena. Štirte bi bila jedna, če ne bi šel pogledat. Kje pa je naša Irenca? Irenca? Ja. Slušaj, kaj mi je naredila? Koga? Ima novega fanta Roka. Ja, se zdaj otihni, ti to mora biti fanta, a ne? Pa viš, čigav ga. Čigav ga. Slival jo ga. Slival jo ga. Pa kaj pa? Pa kaj pa gledam? Oni ne so vražni. Dve so vražni hiši. To je tako kot drama. Romeo in Julija. Ne dramatiziraj, prosim. Ampak ovo si rota brez očeta. Slivanju se bo naredila prometna nesreča s smrtnim zidom. Živa. Imam prijatelja psihiatra. Ki ga skupaj obiskala. Veš, zaradi ti tvojih projekcij življa. Nisem nara. O, še preveč pametna sem za vas. Irena, počakaj, pogovoriva se. Man, s tabo se nima kaj pogovarjati. Irena, ne smeš me tega slivanja, ne razumeš? Ne, sploh pa zdaj, kam sva se pelala domov. Iz kina z njegovim fotrom se v poradiju povedal, da je njegov fotor spet kandidat za nadomestnega poslanca in ste vi, oziroma si ti, spet kandidat za nadomestnega poslanca. Kaj? Ne se hitam. Kaj boš rekla, da nisi gledala dnevnika, mami? Jesus, zaspala sem. Ne, ne, posleva. Aha, jutri zasedanje, prvo zasedanje državnega zbora, mandatar dr. Janez bo predstavil sestavo nove vlade. Koalicijski predlog vlade. Tri stranke, RKS, SKKD in SOS so soglasno potrdile predlog vlade. Anton Sekirnik, minister za obrambo, Jožica Kocka, ministrica za šolstvo, Tomaž Sirotnik, minister za kulturo in Milan Slivar, minister za promet. Res je, moram ga najti. Moram preprečiti katastrofo. Moram najti preprečiti katastrofo. Vse v redu, živo. Irina, slušaj, če hočeš, da tvoj rok, pojdi in poišči visokega moškega z južnim naglasom, šarmantnega. Ja, tistega s Krke, ja se vem. Tisto! In mu reci, da priključujem naročilo, da naj vrne denar, pa hitr! Živo! Ja, mogoče pa vem kaj, ja? Da nima značajno od drugega moškega? Ja, mogoče ga ima pa res, ja. Ali ima pa roka hudbo mafije, vem za njo, če se kaj ne zgodi. Ne, pa da se ji ne smeš zgoditi, ne! Pa mami, pa ona na moje evre dobroče! Janko, živjo. A si že nazaj v tenisa? Ja, super. Poslušaj, sličem te zaradi moje žene. Bi se lahko vglasil enkrat na obisku. Ha? Ma vsaj nekaj živčna, nervozna. Mene s pomočjo pomiljeval. Po noči išče nekaj moški okoli Krke in tam. Ja, vem, da bom zdaj poslane, zato se pa ravno kar odpravljam v Ljubljano, ha? Ja, vena, ščipo šla v šolo, pa bo sama doma. Ne, mami pa šel pogledat,
Pa, kakšno boste rekla, no, bite prosilo. Ne vem, ne vem, mogoče tudi še moški in jaz, ne vem. Dej, Janko, ne rekli to uslugo, veš. In ne mi filozofira, ti si brez ženske, pa že dve. Res je, vsaka druga je slabša od prve, ampak, veš kaj. Res je, ne mogoče, ti pa dolgočasno. Zdaj, prijatelj, po klasem pa mogli to štima, se prav. Adi, sad, hvala, čau. Odšel sem v Ljubljano, za poslanca drži se, opiskal te bo moj prijatelj Janko, poklical te bom poljub za gospo poslančevo. Danes konstituiranje novega parlamenta. Dr. Janez bo predstavil predlog vlade. Bo vlada prisegla že danes? Namesto treh ministrov, trije nadomestni poslanci. Oh. Ukradeni tovornjak cesto graden, smrtna žrtv. O moj bog! Kaj se storila? To je drama! Drama absurdna! Oh. Dobro jutro, ste prišli po me. Dobro jutro, gospa. Kvam sem prišel, ja? Policist, kriminalist. Psihijater. Ne, splošne, gospa. Ali ste prišli zaradi prometne nesreče s smrtnim izidom? Ne, prišel sem, ker me je vaš mož prosil, me pridem. Niste tu zaradi žrtve v prometni nesreči. Še ne imate. Niste bitel? Niste brali? Poglejte. Pozno zvečer se je zgodila huda prometna nesreča. Avstrijski državljan Helmut K. je po vsej verjetnosti od utrujenosti zaspal in zato čelno trči v tovornjak. A misliva! Joj, pomirite se, pomirite se. Slivarjevi pa smrtna žrtev pa policija, kaj? Aj, Slivar še živ! Ja, seveda je, zakaj bi pa ne bil? Gospa, mogoče gre samo za vašo projekcijo, za strah, da bi se mu kaj zgodilo. Najbolje bo, da pokličeva Slivarja. Ne, ne! O, ja, ja, ja. Številko pa... Se pokliče. Ja. Nema kako delička. Ja, živa ti škrtu. O, gospod Slivar, vi osebno, živi. Boste šli v Ljubljano? Recite šoferju, nadaj previdno vozi. Samo to sem hodila reči. Ja, moj mož je šel tudi v Ljubljano. Ja, pa sina pozdravte. A že gre ste?
Mladi kot mladi pač. Se moramo kaj videti, zdaj ko je Renca in rok. Ja pa čestitam. I tako zakaj, ker ste živi, ker ste mi niste. Ja. Vaša gospa, pa zdaj gospa ministrica. Ja. Jaz sem pa gospa Poslančeva. Pa recite še tebi najprej, no, vozi. Nasvidenje. V redu. Kaj je v redu? Odlično! No, ste videli, kaj zmore sodoben psihiatr, ne? Odlično! Happy event! Tele vaše erotične projekcije, res? To je nekaj povsem drugega. A je v vašem življenju mogoče kakšen moški, kakšen tip, kot pravimo? Ne, ni. Bil je, vsev je. Ni opravil upravljenega biznisa. Ampak, tako je še najbolj prav. Prekleto, najbolj prav. Ampak tako poljubim, če enkrat odsrečem. Na duševja. Gospoda, psihiatri, smo tako zvajeni. Mogoče. Se vam zdi, da se malo čuden obnaša, ampak nisem nora. No, gospa, ne ste za nori, ljudi so drugi, a ne? Za normalne takole smo pa psihiatri. Vsaka gospa Poslančeva mora imeti svojega psihiatra, veste? To je samo vprašanje statusa. Joj, recite to še enkrat. To je samo vprašanje statusa. Ne, to, tisto prej. Gospa Poslančeva? To... Pozvani... Ja, gospa Poslančeva. Gospa... Poslančeva. Gospa Poslančeva. Ja, ata! Kaj pa vi tukaj? A ste spet pobegli iz doma? Povejmo, da mi je žal, ker ni Poslanec. Res mi je žal. Mi lahko zelo iz doma. Je Poslanec. Saj vem, da ni, vem. Ne, tata. Ni je poslanec. A ni je poslanec? Ja se sem zmeraj govoril, da je. Kaj pa ti reka, da ni? A tre je oče, a ne? A to je pa domska udba. Kakšna udba? Psihiater! O, dober dan. Popustite, samo posto so dobro pomiršal. Veste, mi je rešal, da vaš gospod ni bil izvoljen za poslanca. Veste, on bi razumel naše težave. Lahko bi kaj naredil za naše plače. A vi, veste, kaj je happy end? Happy end, ja, če se vse dobro konča. Vidite? To se je zgodilo pri nas. On, poslanec, jaz, gospa Poslančeva. In najprej, ker bom zrihtala, so vaše plače, plače bolničarjev. Samo obljubite, da ne bo več bežil z doma. Saj, če res obljubite, da se zrihta plače. Obljubim! To! In še marskej. Saj nisem zastoj. Gospa Poslančeva, a ne, gospod psihiater? Ja, seveda, jaz pa psihiater, gospe Poslančeva. In jaz, osebna terapevka tasta, gospe Poslančeva. Ja, gospod Piškora, mi niste totalno gluhi. Ja, čas jih sem, čas pa gluhi. Tako prenasno jutro, po tako naporni način. Eno krasno poslansko jutra. Vsi smo živi in zdravi. Ne hvali jutra pred večerjo. Gremo v dva. Vidite, gospod. Yeah.
Dobro, mi je rekel. Zdravje, gospa Poslančeva. Zdravje, gospod psihiater, gospi Poslančeva. Telefon. Mogoče policija. Bom jaz, bom jaz. Ja? A, ti si, Andrej. Ja, ja, vse v redu, vse v redu, pa še kar. Čak, čak ti jo dam. Gospa Poslančeva, vaš mož, gospod Poslanec. Alo, tukaj gospa Poslančeva. O, gospod Poslanec. Vse v redu, vse v redu, kot je rekel moj psihiater. Ja, pa prijeti na vazi in lepo se drži. Bom gledala pri nas. Izrazito verski praznik spremenili nekako v skladu s svojimi potrebami v strogo družinski, intimni praznik. Ne? To samo potrjuje, da je nekako v naši podzavesti močnejši instinkt po, takole po družini in po druženju, kot pa po Bogu. In če vam to pravim, jaz so koreli samec, potem mi lahko verjamete. Ne? Kar naenkrat se počutim kot član vaše družine. Ne, da se čutite, gospod psihiater. Vse tudi ste. Res je, pri tem našem delu najbolj trpi družina. Garaž, garaž, za vse ljudi, vsi te poznajo, vsi se delajo, da so tvoji prijatelji. Na koncu pa spoznaš, da si odvijal ženi in sinu. Da, ja moram to poslušati. Ne, Dina, pa treba, da gremo v mojo sobo. Rok! Izrenca, a ne bi se deli skupaj. Jaz se prideva nazaj, da se bo jedno zgodil. Vse razumljiva ta želja po izolaciji. Zlasti tako ne pri mladih. V vseh letih človek čuti nekakšno potrebo po izolaciji. Se pravi, moramo jih razumeti, to vam hočem povedati. Prav imate, razumeti mlade. Vendar meni, da bi morali narediti več, da bi ljudje razumeli nas, vas, politike, ministre, poslance, njihove žene. Ja. To pa res, gospa, to pa res. Slovenci ne vedo veliko več od politike, kot samo to, da je baje kurba. Zato menim, da bi morali mi, ki smo zdaj skoraj, narediti več, da bi bila politika bolj domača, neosovražena, priljubljena. To, da je politika kurba, je izraziti znak politične nekoliko. Ja, to pa zaključim. Ja, slovenska politična kultura je pa res na psu. Za poslance govorijo, da so krepeni v rabe, da imajo inteligenčni kocijent tak kot kure. Pa ne samo za poslance, tudi za ministre. Za Božič sem prejela čestitko. Na njej piše, gospod posranec Piškur. In kaj mislite, kaj je bilo noter? Sam ne recite mi, lepo prosim, sam ne recite mi. Tudi jaz sem dobil tako čestitko, ko sem bil izvoljen za poslanca. Uporabljen toaletni papir, to je naš nivo. Če
če mi dovolite samo repliko na prejšnjo diskusijo o tem, zakaj Slovenci mislijo oziroma mislimo, da je politika kurba. Mislim, da je razlog predvsem v tem, da je v našem slovenskem prostoru politika ženskega spola. Gospod, oprostite, pa mi ne boste rekli, da smo vse ženske kurbe. Ne, seveda ne, seveda ne. Predvsem ne vse, ampak je ena lastnost, ki vzbuja asociacijo med... Bral sem pred kratkim neko črno študijo o tem. Se pravi, ki vzbuja asociacijo med politiko in med žensko. Skratka, če ženska reče ne, ne moremo z gotovostjo vedeti, ali je ta ne res ne, ali pa je mogoče še vse kaj drugega, kot naprimer poziv k nadaljnji agresivnosti ali mogoče kot povabilo k igri. In seveda, če politika trdi da, oziroma reče da, seveda ne moremo z gotovostjo trditi, da ta da pomeni res da, da ni mogoče ne in obratno seveda. Skratka, povejte, pri ženski in pri politiki nikoli ne moremo z gotovostjo vedeti, kdaj je da, da in kdaj je ne, ne. Če me razumete, kaj sem vam... Zelo dokovito, Janko, zelo dokovito. Po glavi mi gre ideja, da bi ustanovila aktiv žena poslancev. In žena ministrov. In ne. Bi v okviru tega aktiva razložile ljudem bolj človeško plat politike in politikov, da poslanske plače niso nobena plača, da poslanec izpostavlja nevarnosti na cesti. Moj mož prevozi zdaj 5-krat več kilometrov kot prej, torej je 5-krat bolj izpostavljen prometni nesreči smrtnim izidom. Kaj še le moj? Vrš pa sploh. Na cesti me ustavljajo, 100-krat mi telefonirajo na dom. 1000-krat telefonirajo. Nikdar nismo živeli pod takim pritiskom, kot zdaj, ko smo poslanci. Očitajo nam njegovo plačo. Koliko pa zaslužijo menedžeri, pa direktori, pa trgovci, pa koliko pokradejo? Pa kakšne tarife ima jugomafija! Sin moj, jo. Ali oče ni del družine? Seveda oče, sedi tamle. O! Aha, to ste ljubica. Ja, to je že, tu vaš oče. Ja, evo ga. To postane spet je pobegno. Ja, gospod Piškur, vi nam pa res delate sive lase. Še dobro, da je tako blizu, čez cesto. A veste kaj? Kar pridružica se k nam. Božič je družinski praznik in vidna sta tako nekako člana naše družine. Izvoli. Kaj? Jasnice imaš? A tu ti srečo Boga? A, takaj, kako bi kaj vidi? Hvala, draga. Tako, pokličimo še otroka, si razdelimo darila in bomo zapeli. Poglejte! No kaj?
Poglejte, kaj dela vaša hči tam zadaj. Kaj dela vaš sin? Kaj? Rok. Posivljo je. Oči ni več ministar. Pa bom, zakaj pa ne bil? Zakaj pa ne bi bil več poslanec in jaz, gospa ministrica? Ha! Moj mož, minister, je vedno lahko poslanec. Vi, ubogi gospod Piškupa. Ne boste nas spravili iz parlamenta, o ne, ne. Ne mi, ne mi, ampak zakon. Ne, gremo, gremo, gremo. Sej sem videl, da ne napadne svinje vi stivali. Ja, je poslanca in ni. Ti pa tiho! Odpejte ga še. Vidite, gospod Piškoče. Rok! Rok, gremo tudi mi. Rok! In se nikoli več ne prikažete. Pa jaz se bom, Mirenca. In jaz se bom usakala. Veš, Tani, oprosti, ampak zdaj vsak rešuje svojo kožo. Veš, pa res za en furs minister. Ti boš pa spet Schneider. Svinje ministerske. In ti, kaj boš zdaj ti? Se boš kar tako vdal? Zakon o poslancih je ta. Ne vem še. Ne vem še, ti dala? Ne vem še. Zdaj je treba ukrepati. Zdaj se bom odpravil v svoji prvi familiji. Vem, je Božič, jaz sem dedek. In tam imam svojo vnukinjo. Vem. Če ga reš zdaj, se ne prkaš več. Ne reš mi dvakrat. Ja, ne zdravimo posledice, gospa. Pri vzrokih nas ni zdravim. Dajte, pretelci odgane. Ko so se razbežale, se je baka prvica zigala. Jaz ne grem nikamor. Ne bom tekala za nikomu in nikamor. Tu bom stala in čakala, da se ponično vrnejo in podrkajo na vratka. Naprej! Kdo ste? Se mene spomnite? Vi ste? Ja, osebno. Kaj bi radi? Malo sem zamenil dizajn. Pravzaprav ne bi nič rad. Tu sem malo hodil okrog hiše, pa sem videl, da so vsi odšli. Vzeli ste denar, a posle niste izvršili. Sej ste me iskali, da bi ga preklicali. Ho, mogoče je vam prav, da ste prišli. Imam novo ponudbo za vas. A res? O ne, jaz imam novo ponudbo za vas. Poglejte, tukaj imam eno malo kaseto. Na njej je posneto, kako se pri nas širi politični kriminal, kako se prihaja do poslanskih sedežev in kako prihaja do prometnih nesreč s smrtnim izidom. Kaj hočete s tem? Jaz nič, ampak razni časopisi, magazini, revije, rumeni tisk, veliko denarja mi ponujejo za njo. Ampak jaz te dam najprej vam, za 5000 evrov. Vi ne izsiljujete! O ne, gospa, jaz samo delam biznis. Če ne izginete, bom poklicala policijo. Pa res? Ja kaj, izvolite? Svinja. Pokličte? Naška. Premislite, gospa, v soboto vas čakam na starem mestu ob Krki. Prinesite denar, ali pa, se veste kaj. Svinja. Mami, to je pri tebi svinjski ti. Pa kaj te briga? Oprosti, posodi mi. Mami, pa ti rabaš psihiatra čist zares. Ne,
Potrebujem 5000 evrov, psihiatra že imam. Ja, če pa ne boš branila Slivarjevega roka in če nama boš postila, da gre kamor hoče. Prav, prav. Ampak zdaj moram pa res nekaj popiti. In kam so še gosti ostali? U mišje lukne. Srečo Božič. Ja, srečo Božič. Poslancem
državnega zbora. In kakšna valjnila kampanja je imela, in tudi ko gmarja je pa bucala, se nič na čudi ne mi je mogla plačati. Zumbla pa takrat, kar je znamaja. Bila sem v ta veliki godlike in vse tmar. Za troka sem nucala. Tudi mož, moj bivši mož je na nas pazavl. Se moram za vse sama znati. O, da kjer imam zdrave rakije in pamet, na pa kujšga pomankanja. Takrat sem šla prav pa nižno v gospe s Livarjev in se je opravičila, da sem tako na hikr šla. Bilo mi je težko in narodno, a pokusil tudi vrak muhe žre. Me je bila s Livarjeva tako vesela in mi je vse odpustila. Neli, me bo se prevohala in parizala, tako me je bila vesela. Gospa je tudi rakla, da me zastoja. Reveža pač lahko vsak pretenta. Mi je tako pa i dala mar za šolo na radijin ekskurzija, brez vračina. To je plačala ona, ki sem paštjana in delovna. Pa še nazaj v služba me vzela. Zdaj delam po rabinah. Je težko, a še dobro, da sem šla nazaj, ki me tega najbrže hvaljna voda več nucali. Je rakla Irenca, zadnjica ima čet, da pa prišla malo himo v Nemčijo. Pa nej sem preslišvala, a kaj bo si tako glasno govorila, jaz pa dobro slišim. Tudi gospod Piškur se zadnje cajte čudno obnaša. Poskrat se po telefoni pogovarja in se je bivša žena. To mi je malo sumljivo. Vis je mehak in kar nazva njeha. Njeha pa z besega, Ljubčka, tu pa še ljušno. Tako tu ne je moj problem. Moj bok, če prehiter pride domu, in me najde, te zabušavam. Najprej pa je viski. Veste, da sem se kar mal navadla najda. Navada nemam, lep pa je in se ga lepo prvoščim. Da pa na okazje. Я помогла пози у часика že greje. Mi se takoj razreči laži kroš. Se vsaj strtki na voda dela. Jaz to mislim. Mi je uroče. Kamam pa tu? Od polt, ko sem jo gospe Piškurjev napisala. Sem jo kar napisala, ko sem jim da razlagat za kaj grem. Dobro, da mi je že vse plačala. Gospa Sivarjeva me je prosila, če bi bila asebna varuška in sprehajavka njihove meni. Ta jim pa res dost pomeni. Imela bom fejs dobra plača. Sej bi tu pa hiška spravljala, pa moja žena druga. Je pa gospa rakla, da sem prefaj za hišna degla. Meni je kar prav. Bom plačana za sprehajaje, pa še zrakljivo dobro delo. Majte, bom pa tudi jaz tudi i gospa poslančeva, ali pa ministrca. Da bom na sprehodi spoznala, kašnika fejz gospoda. Včeraj sem bila prvič. Na probi, a sem je žal pa zvolj. Saj se na lučku sem se zrihtala. Ene svetliječe pajkice. Lejte škodne. Dolga jubca, od peta, da se je videl moj dekolte.
Pa se bi še popot pokazala, pa je že premrzle. Zdaj moram pa pa me moji ministri in poslanci. Najbrž že čakajo na špancirni. Privatno sem čisto aktorni Slovenec Pavlič. Profesionalno pa sem nekako Pavlič. In imam tisti južni naglasak samo za kamuflažo. Lažete! Slovenci se ne ukvarjamo s takimi stvarmi. Veliko sem slišala že za drugo mafijo, Udbo mafijo, Balkano mafijo, nekaj pa še za Slovino mafijo. Daj se bom povezal, gospa. A imamo svojo državo ali je nimamo? Mamo! Mamo! A imamo svoje predsednike, svoje ministre in policiste, mamo, svoje vojsko in carino. Mamo! A mafijo, ki pa edina velika, velikega lahko zasluži, naj bi me pa tujo, etnično nečisto, pa potaknelo. A nimate nič nacionalnega ponosa? Mi, slovenski profesionalci, naj bi samo žakar držali, medtem ko bi tujci delali pri nas delali veliki posel, kradli tovornake, mi pa samo pobirali drobtinice. Sem pa res ujezu, gospa. Sem z denarjem. Nimam denarja. Kako nimate, gospa? Že je poslanca državnega zbora, pa nima denarja ob taki plači. Čakajte, dast je, gluh je, slepa ni. Pa če še drug pisa, več sigurno. Petra Gorjance. Ja? Ja, ja, ne, ne, tam se. Gremo pošlo. Ja, nekaj tu pa, ko vem trajnemo kompatorju. Le vkup, le vkup, bo naš majna. Aj, da varnost minila. Ja, je. Kje sta ostala? Pri denarju. Še enkrat. Se ti vidi našega polovanca iz naša doma? Ja, ja. Vido. Kaj bi šel? Tam. Hvala. Prosim, kar pokite za njim, ja? Dobro, sem že ti videl. Hvala. Tam je šel, ja. Upam, da me ni prepoznal. Denar. Nimam denarja, nisem utegnila dvigati. Poslušajte, počakam jutri do deveti. Sicer ne sem posekal na policijo. Da vas ni sram. Ne, meni. Dam vam 5000 evrov. Zakaj? Če izpeljete varianta ena. A da likvidiram, spet likvidiram klienta? Ja, počakajte. Jutri se bom odločila. Ob deveti. Imate pa na izbiro cenejšo in dražjo varianto. To je drno! Prvo sem vam že plačala! Se bi ne mogel narediti za stoj! Gospa, pogodbo sklepam vsako posebej in vsako na novo. Jutri ob devetih moram videti. Počakam jutri do devetih, gospa. Pa tudi minute dle. Da se ne ste spet premislili. Ne. Ne grem v Ljubljano, ne. Kaj še v Krko? Predljiva smrt, ne mudi se predolgo. In se vržem sredo Krke v lov. Boja me to. Mila, nehaj! Kaj? Mene razkriti? A sem jaz kriv, ki še vas denar od avtocestu pri vas firme, sem jaz kriv? Jaz sem bil pa eno figo. Nekaj, če ne boš ministra, boš vedel lahko poslanec. Kaj poslanec? Kašen poslanec, svoj kurc, smrt! Oblež se, zima je, prekladu se boš. Ja.
A kurč, bo to prekle jeli, Maru! Ne, na svidanje premenjba, povejte, da me je on ubil. Ja, ja, sem da najdete stane pištule. Pomagajte mi rešiti moža z brega reke, a ne vidite, da bo utonil. Gospod minister, ali doma ali bo dom? Kašen dom? A z vami? O ne. Ne. Kaj bo rajte mol? Vračaš se prvi ženi? Ne, ne vračam se ne k prvi ženi, ne vračam se ne zaradi hčerke, ki ima vnukinjo in ima, nima moža, ampak vračam se zaradi špelce. Potrujen sem, ne bom ne poslanec in ne direktor, bom bil pa dedek. Ne vem, če to ti lahko razumeš. Ne! Na sodišču bom vse uredil in bom bil fair, kot sem bil sedaj vedno. Nikoli. Meni smel zares rad. Imel, imel. Samo bilo je prenaporno, prenapeto in preživčno. Veš, star sem. Sem za detka in za penzijo. Zbog. Kaj je tista tvoja vnukinja poljubljaj? Naj Ritka? A tudi ti? Mami. Z rokom gremo v Nemčijo. Se bova delala v nemški samopostrežnici. A veš, mi mladi, tu se nimamo nobene perspektive. Mislim, kaj mi bosta maturen študij? Se sploh ne vem, če bom dobila službo. Če noben ga to sploh ne zanima, če se vsi znore s to politiko. Celo ti, gospa Poslančeva. Karočita poljubi, pa tisto Elke. Ja, njega bom ja. Tisto Elke pa zagotovo, ne. Adio, mami. Pa na mizi sem ti pustila 5000. Adio. Tako. Vsi so odšli in me pustili samo. Mene. Gospod Poslančevo, boja mu že pokazala. Najprej pa temu piškuju, a pa misle, da je načel, ki je možno v ne. Si civilka vnet, normalno, si ni imel kamit. Ko je njegova žena zvidla za naju, ga je na sramenca pognala čez prak, brez vsega, brez gat. Še kartice mu je pobrala. Računje mi pojka prazen. Sem vse je skupila. Od zobne ščetke do gat. In obnaša se kot otrok. In kako mi to povrne? Rep me, noge in adija. Vnukinja ga je čist zmešala. Se je lepo, da jo ima rep. Ampak. Da gre zaradi tega k prvi ženi. Ne, to je pa preveč.
očima bo lepo. Naj še oče poskrbi malo za njo. Jaz sedaj absolutno ne bi imela časa za njo. Bitka se začenja. Bitka za poslance. Spoštovani kolegi poslanci, spoštovane kolegice poslanke. Naprej lep vikend, lep večer. Adio.